forumu Partnerstvo za prihodnost, ki ga je organizirala Fundacija FIHO, je bil zasnovan z namenom, da FIHO skupaj z državo, stroko, gospodarstveniki in politiki poišče rešitve, kako pomagati tistim, ki potrebujejo pomoč in podporo. Cilj, namen, zakaj smo današnji dogodek organizirali, je ravno to, ker ugotavljamo vsi skup, da moramo storiti nekaj več za tiste, ki potrebujejo pomoč. Ker se zavedamo, da je teh potreb čedalje več, da je treba naslavljati čedalje več nekih različnih tako pomoči, kot morda, pogosto so to že neke osnove, neko omogočenje osnovnega človeškega preživetja in podobno, pogosto tudi uresničevanje nekih osnovnih človekovih pravic. FIHO je že 26 let primer dobre prakse, tako v Sloveniji, kot tudi v tujini. Dogodek Partnerstvo za prihodnost je bil namenjen dialogu med pomembnimi predstavniki v želji iskanja rešitve za izboljšanje življenja ranljivih skupin. Poleg predstavnikov FIHO so na forumu sodelovali še predsednica državnega zbora Urška Klakočar Zupančič, predsednik državnega sveta Marko Lotrič, minister za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti Luka Mesec, dekanja Fakultete za socialno delo Mojca Urek, predsednik uprave NLB Blaž Brodnjak, ustanovitelj Pipistrela, podjetnik in humanitarec Ivo Boskarol, direktor in lastnik podjetja Kronoterm Bogdan Kronovšek in Romana Girandon, predsednica uprave Loterije Slovenije. Veseli me, ker je bilo kar nekaj predlogov konkretnih, kako bodi si na področju davčne zakonodaje, bodi si kako vzpostaviti sistem za posameznike, za gospodarstvo, kako tu najti neke možnosti. In ravno te konkretne rešitve nam dajo z nekim optimizmom, da bomo tudi nekaj spremenili v nekem, upam, da kratkem času. Po besedah predsednice državnega zbora Urške Klakočar Zupančič gredo stvari v državi prepočasi, zato z budnim očesom spremlja, da država ustvarja pogoje za boljše življenje ljudi. Rešitev vidi v bolj preglednem sistemu. Predsednik državnega sveta Marko Lotrič pa rešitev vidi v višanju deleža dohodnine, ki ga ljudje namenijo različnim društvom. Ivo Boskarol in Bogdan Kronovšek kot predstavnika gospodarstva nista soglašala z uvedbo novih davkov, sta pa predstavila druge oblike motivacij, predvsem željo po spoštovanju gospodarstvenikov. Boskarol je predlagal sistemsko ureditev zbiranja sredstev znotraj prostovoljstva. Minister za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti Luka Mesec je dejal, da davkov ne vidi kot kazen. Vsi pa so soglašali, da je potrebno bolj spodbujati družbeno odgovornost vseh, v čemer vidi rešitev za prihodnost tudi FIHO. FIHO za svoje delovanje potrebuje stabilna sredstva. Tu seveda imamo več izzivov, stabilna sredstva je težko zagotoviti, če ne prevzgojimo vsi sami pri sebi ta odnos, to empatijo, to občutek do sočloveka, da vemo, da je vedno treba pomagati, da ni to enkratni vzgib. Pomoč sočloveku mora biti vedno. Zakaj? Ker na žalost so tudi potrebe, vedno znova se pojavi nekdo, ki rabi pomoč in to moramo v bistvu posebiti, vzeti k sebi in potem na ta način najti sisteme, načine, kako bomo na tak ali drugačen način vračali. Vračamo lahko seveda z nekimi sredstvi, lahko za svojim časom, s prostovoljstvom, tako da tudi teh načinov je potem mnogo. Med pomembnimi predlogi je bil tudi predlog predsednika državnega sveta Marka Lotriča, ki je predlagal, da bi se davek od srečke uporabil v dobrodelne namene. Predsednica uprave Loterije Slovenije Romana Girandon
je na forumu izpostavila, da je 10-odstotni davek od srečke v zadnjih 10 letih kar za 40 milijonov evrov zmanjšal sredstva, ki so namenjena FIHU. Posebej je poudarila pomen partnerstva med Loterijo Slovenije in FIHOM, saj partnerstvo daje loteriji izredno pomembno vrednost. V Loteriji Slovenije kot strateška naložba države skrbimo, da so loterijske igre za prebivalce najprej ne samo zabavne in napredne, ampak da so predvsem varne. Pri tem pa je naš finančni ključen učinek financiranje slovenskih invalidskih, humanitarnih in športnih organizacij. Mi smo dajatve postavljamo v središče naše kulture, kar je zelo pomembno tudi za sodelavce, ker to osmišlja naše delo. Kar mi vidimo kot izziv za nas za naprej, je, da ljudi, igralce, širšo javnost še bolj ozaveščamo o družbeni vlogi loterije. Hkrati smo pa seveda veseli vsakršne pobude, kot je partnerstvo za prihodnost, da ljudje, ki smo jih danes slišali, tudi svoje ideje povejo, kako pa lahko vsi skupaj še bolj poskrbimo tako za zdravo skupnost, kot pa tudi za financiranje invalidskih in humanitarnih organizacij v Sloveniji. No, to je naše bistvo in mi nobene odločitve ne sprejmemo, ne da bi pri tem pomislili, kako vpliva na dajatve. Vemo, da v zadnjih 10 letih loterija je tisti vir, ki kar 90% sredstev FIHA predstavlja, zato je ključno, da ta sredstva so stabilna in da je ponudba loterijskih iger na evropski ravni med najboljšimi. Fundacija FIHO vsako leto s sofinanciranjem pomaga več kot 100 humanitarnim in invalidskim organizacijam, od katerih prejme pomoč skoraj 400 tisoč ljudi. Ker so potrebe med ljudmi vse večje, FIHO išče dodatno pomoč za ljudi v stiski. Forum Partnerstvo za prihodnost je postal dobro izhodišče za rešitve, ki bi za ranljive skupine lahko bile odskočna deska v boljše življenje. Predvsem pa pomeni dobro izhodišče za krepitev družbene odgovornosti.